V Ljubljani je že pred prvo svetovno vojno obstajal krog mladih intelektualcev, ki so imeli radikalne ideje, združeni pa so bili v skupini Preporod. Itak, na Mladih svet stoji. Vanj so bili vključeni predvsem dijaki, dijakinje in študenti. Vse je navduševala jugoslovanska ideja in prihodnost Slovencev so videli izven Avstro-Ogrske ter v tem bili skoraj edini. To, da se niso navduševali nad monarhijo in bili lojalni cesarju kot večina Slovencev, je bilo skoraj nepredstavljivo, kasneje pa so bili zaradi sumljivih člankov s temi idejami tudi kaznovani in obsojeni na sodišču. V zaporu je Ivan Indlicher umrl, drugi so bili oproščeni, tretji pa so preživeli zapor. Mnogi med njimi so se v času prve svetovne vojne borili na srbski strani kot dobrovoljci. Številni člani tega gibanja, ki ni imelo podpore takratnih političnih strank, so pozneje postali pristaši komunistične revolucije. Po prvi svetovni vojni so bile po celi Evropi prisotne revolucionarne ideje, med njimi najbolj zamisel o komunistični revoluciji, ki jo je spodbudila ruska revolucija in ustanovitev Sovjetske zveze. Od tam so se vrnili mnogi vojaški ujetniki in ideje o enakosti, koncu socialnih razlik, delitvi zemlje prinesli seboj. Ker so v tem obdobju razpadale stare države, ki so obstajale več stoletij in nastajale nove, se je zdelo, da se v tem času sprememb lahko spremeni prav vse. Zlasti kmetje so v spremembi političnega sistema videli okno priložnosti, da zahtevajo zemljo in socialno pravičnost. Mala malca, valjda, super sprejete ideje. Zahteve so, kot si lahko mislite, izvenele v družben nemir, proteste in nasilje. V tem nestabilnem obdobju je komunistična stranka postala eno najbolj priljubljenih strank na Slovenskem, na volitvah leta 1920 je dosegla 4. mesto. Skupaj s socialisti in socialno-krščanskim gibanjem je komunistom uspelo leta 1922 zmagati tudi na lokalnih volitvah v Ljubljani in izvoliti socialističnega župana. Komunistična stranka je sicer delovala v ilegali, saj je poseben razglas iz leta 1920, znan kot Obznana, prepovedal. Leta 1921 pa so bile vse komunistične aktivnosti kriminalizirane. Komunistična stranka je delovala v ilegali, konspirativno. Kot vsa protidržavna gibanja je tudi to poskušalo prekiniti s tradicionalizmom, terjalo je enako za vse in žrtvovanje za višje ideale. Toda delovanje v tajnosti je imelo tudi svoje posledice, predvojni intelektualci, delavci in ujetniki, ki so se vrnili iz Sovjetske zveze, so postopoma zapuščali stranko, na začetku 30. let pa so stranko prevzeli mladi, stari komaj 20 let. Komunistična stranka je tako izvajala intenzivno kampanjo prav v šolah in puščala svoje letake med šolskimi mizami. Med njimi je bil denimo še posebej znan Boris Kidrič, sin univerzitetnega profesorja. Komaj 18 let star je bil v času svojega šolanja na gimnaziji Poljane obsojen na leto strogega zapora, po vrnitvi iz njega pa prevzel vodenje komunistične stranke. Če je ta imela leta 1929 280 članov, jih je v letu 1940 štela 650. Mladi pa so se udejstvovali tudi v drugih političnih skupinah. Orjuni, organizaciji jugoslovanskih nacionalistov, dokler ta ni bila prepovedana. Tudi v njej je obstajala močna mladinska sekcija, ki se je zbirala v parku Tivoli ali v gozdovih izven Ljubljane, kjer so slavnostno dvigovali Orjunin prapor, prav tako pa so organizirali tajna predavanja. Med njimi lahko srečamo Borisa Ziherla, ki je bil najprej navdušen član Orjune in zaradi svoje aktivnosti v njej kaznovan z disciplinskimi šolskimi ukrepi, kasneje pa se je pridružil največjemu sovražniku Orjune, komunistični stranki. Če povzamemo, napeta kriminalka, politične intrige in tajnih srečanj, uvertura ali filmski trailer političnega dogajanja v prihodnjih letih.